Bolj kot jaz se prednosti članstva Slovenije v Evropski uniji zavedajo moji starši in njihovi starši, kateri so živeli še preden se je Slovenija priključila. Ogromna prednost članstva Slovenije v Evropski uniji zame je definitivno prost prehod med državami članicami Evropske unije, ki nam omogoča skoraj popolnoma brezskrbno potovanje in občutek svobode in pa skupna denarna valuta. Za mojo državo pa članstvo v Evropski uniji pomeni lažje poslovanje na območju Evropske unije, posledično večjo gospodarsko uspešnost in večji razvoj Slovenije. Ker pa veliko potujem in imam prijatelje v večjih državah, mi ogromno pomeni, da jih lahko kadarkoli pokličem brez skrbi po večjih stroških.